najsrećniši od svih drugih na svijetu. Ne, odgovara prvi. Pa oni su veliko bolji. Ne, citira drugi. Zvesti prijatelji su već vredni od svih drugo na svijetu. Dugo sta se pričala. Na poslje, da sta tako odločila. Naj se vsak od naj odpravi na pot. Tisti, ki bi imel konje, naj se konje. Tisti, ki bi imel razveste prijatelje, pa naj si išče zvesti prijatelje. Tako sta skupila in se odpravila vsak po svoji poti. Minila so leta, oba mladeniča sta se vrnila v rodno vas. Drugi se je pohvalil. Našel sem 99 prijateljev. Kako pa se ti? Tudi jaz se nisem slabše odrezal. Imam 99 prelepih kobilic. Pa pravi drugi mladenič. No, če ti manjka samo en kon, jaz podarim svojega, najlepšega in najhitrejšega. Jaz ti bom pa zvest prijatelj, odvrne prvi mladenič. Potem je vse v redu. Zdaj imam vseh 100 prijateljev. Jaz pa 100 kon, to mora biti srečnejši od mene. Prvi mladenič je rekel materi. Nisem bil zaman tako dolgo z doma. Poglej moje prelete kobilice. Mar mi to sreča? Malo bom še bogatejši in srečnejši. Čez leto in dan mi bo vsaka kobilica povrgla žrebička. In čez nekaj let bom imel največjo čredo konj v deželi. Mati je poslušala sina in se veselila z njim. Tudi drugi mladenič je pripovedoval svoji materi o svojem dolgem potovanju, kaj je vse videl, kako in s kom se je sprijateljil. Mati ga je poslušala, pomislila in rekla, vse to je lepo, sin.